Emisije iz prometa v Sloveniji vztrajno naraščajo in otežujejo doseganje že sprejetih podnebnih zavez. Poleg tega pa promet negativno vpliva tudi na stanje okolja in zdravje ljudi. Brez učinkovitega ukrepanja se bo situacija le še slabšala. Kako obrniti trende in kdo je na potezi? V sredo 22. septembra 2010 se je pod okriljem projekta Slovenija znižuje CO2, ki poteka v okviru partnerstva med Evropsko komisijo in Vlado Republike Slovenije pri komuniciranju vsebin Evropske unije in v okviru Evropskega tedna mobilnosti, v Murski Soboti zgodil že četrti podnebni posvet z osrednjo temo Trajnostna mobilnost. Kolikšen vpliv na zdravje človeka ima onesnaženje zaradi prometa? Treba se zavedati zdravstvenega vidika onesnaževanja iz prometa. Zaradi prekomerne onesnaženosti z delci PM10 na leto umre 1700 ljudi na leto. In emisije iz prometa naraščajo, ker tudi predvsem zaradi povečanega tranzitnega prometa, pa tudi zaradi pač večjega deleža dizelskih vozil, zaradi starega voznega parka, ne, ker delci nastanejo predvsem zaradi izpuha iz dizelskih vozil. Na naše zdravje okolje zelo, zelo vpliva. Zdaj, najbolj izpostavljen je hrup, potem onesnaževanje okolja z izpušnimi plini, predvsem na bolezni srca in ožilja, potem na bolezni dihal, potem tudi, če pogledamo na hrup kot duševno, na stresne situacije. Tako da široko gledano dejansko smo izpostavljeni zaradi hrupa, onesnaževanja okolja, številnim boleznim. Kako uspešno poteka uresničevanje ciljev na področju trajnostne mobilnosti? Kateri so ukrepi in kdaj bodo uresničeni? Na Ministrstvu za promet izvajamo projekt integriranega javnega potniškega prometa, kar pomeni, da bomo do leta 2013 pripravili vse za delovanje enotne vozovnice, kar pomeni, da bosta integrirana železniški in avtobusni potniški promet, da bodo lahko potniki z eno vozovnico prestopali v nekem območju z vlaka na avtobus. To pomeni, da zdaj na ministrstvu pripravljamo vse za ustanovitev direkcije za javni potniški promet, ki bo dejansko upravljala s tem sistemom, ki je zelo kompleksen, združevati potrebno sredstva, ki se danes v državi namenjajo iz zelo različnih virov, so netransparentna, nepregledna in pripraviti vse ostalo, ki bo podpiralo to delovanje integriranega javnega potniškega prometa. Ne. To je na primer priprava informacijskega portala za potnike, kjer bodo lahko na enem mestu dostopali do vseh informacij o voznih redih, načrtovanju poti, potem omogočiti, da se bodo sistemi teh elektronskih vozovnic lahko čitali med sabo, ne, uvesti nek enotni standard elektronske vozovnice, pripraviti vse potrebno za to, da bodo tudi potniki začeli zaznavati javni prevoz kot nekaj potrebnega, da ga bodo začeli smatrati za svojega, to se pravi zaveščati javnostjo, izobraževati od najzgodnejših, v najzgodnejši fazi že v vrtcih, potem preko šol, pa tudi teh ozaveščevalnih akcij na ravni rednih voznikov avtomobilov. Najprej v bistvu nekje destimulirati uporabo vozila, spravi osebnega vozila, bolj finančno podpreti javni potniški promet, tako železniški kot cestni, in seveda tudi druge olajšave za uporabnike javnega potniškega prometa, od davčnih do v bistvu ukinjenja kar posplošno izplačevanja prevoza na delo. Skratka, ukrepov morajo biti v bistvu enkratni in tudi vsi usklajeni med seboj.
treba bi čim prej, pač, kot že rečeno, izboljšati pač javno potniški promet, da bi bil hiter, učinkovit, da bi imel dober vozni park. Treba je zgraditi park and ride v okolici Ljubljane, pa ne samo v okolici Ljubljane, se pravi tam, kjer lahko vstopimo na mestni potniški promet, ampak že dali iz Ljubljane. Se pravi, na teh železniških postajah v bližini Ljubljane bi treba pač urediti te parkirišča, zastojn parkirišča, ker ponekod je recimo treba ob železniških postajah celo plačati. Ne? Vemo, recimo v Ljubljani je treba na parkirišču ob železnici plačati, pa recimo v Celju mislim, da tudi. Pač parkirišče bi mogla biti varovana, zastonj, ne, in pač pa tudi ta intermodalnost, ne, se pravi nekje pač začnemo, stopimo na vlak, se pripeljemo pač do neke postaje in potem prestopimo na avtobus, ne, ali pa vzamemo kolo, pa kolesarnice ob železniških progah, ne, to bi tudi morali pač urediti. Se pravi, zelo, zelo pomemben je ta javni potniški promet in pa intermodalnost. Poskušajmo združiti moči vseh resorjev, vseh ministrstev, narediti nekako dobro strokovno podlago in pa načrte, in kar je zelo pomembno, vsak posameznik pri sebi, da razmišlja, da je potrebno za zdravje poskrbeti tudi sam zase. Kateri vidik, ekonomski ali ekološki, je pri uresničevanju ciljev pomembnejši? Če bomo ta ekonomski vidik, mislim, da bo potem prišel tudi okoljski, se pravi, če bomo izboljšali javni potniški promet, se bo to poznalo na okolju direktno. Vsak bo rekel, da je pač ekološki vidik pomembnejši, dokler pač ne prizadene to njegove denarnice. Ne? Ko se pa pač to nanaša na en konkretni ukrep, ki pač prizadene slehernika, pa potem pač že težko pač sodelujemo v tem. Ne? Mislim, da tle ne bi smeli sploh gledati, kateri vidik je pomembnejši. Pomembno je to, da bomo imeli sistem, ki bo za človeka omogočal prijetno, zdravo, udobno življenje. Zdaj lahko rečemo, da je to v neki fazi dražje, v resnici pa ni, ker nikoli ne računamo celotnih stroškov, ki se dogajajo v zvezi z mobilnostjo na vseh ravneh, ne, kaj pomeni dejansko, če pogledamo eksterne stroške, ki jih povzročajo osebni avtomobili nasproti nekemu javnemu prevozu. Ne. Tako da to moramo kompleksno gledati, vse to, kar bo država vložila dolgoročno in gledano celovito, ni dražje. Glede na statistične podatke in mnenja strokovnjakov, je vse večje onesnaženje zaradi prometa realnost, pred katero si ni zatiskati oči. Ukrepi in rešitve so načeloma jasni, potrebno jih je le še uresničiti.